Pozdravljeni in dobrodošli v oddaji Gost tedna. Nocojšnja oddaja bo obarvana zelo slovenistično. Govorili bomo o literarni zgodovini, o oddelku za slovenistiko Filozofske fakultete Univerze v Ljubljani, o osebi, ki je zelo zaznamovala in še zaznamuje študente na tem oddelku. Tudi moj mentor je bil pri diplomi in lepo pozdravljam rednega profesora na oddelku za slovenistiko, doktora Mirana Hladnika. Lepo pozdravljen in dobrodošli v studiju. Filozofska fakulteta je pravzaprav že od samega vašega študija vaš drugi dom, če tako rečem. Kako ste se pravzaprav odločili, da greste študirati slovenščino in primerjalno književnost? Za fante je to malo nerodna odločitev, iti na inštitucijo, ki ima tako nekako ženski predznak. Ne? In ja, verjetno je bila profesorica za slovenščino kriva za to življenjsko odločitev. Odlično profesorica slovenščine sem imel, Marijo Žagar, in ja, ker je pokazala, kako so, kje se dogajajo lepe reči, ki utegnejo zapolniti in osmisliti življenje, je bilo pač v tistih časih edino smiselna poteza upisati se na filozofsko fakulteto, seveda na literaturo, mene literatura zanimala. Imel sem pa s tem probleme, ko sem štopal v Ljubljano iz Kranja, kjer sem stanoval, sem poskušal šoferje čim dalj zadržati pri temah vreme, zdravje, samo da me ne bi vprašali, kaj študiram. Ker takoj, ko sem rekel slovenščino, so utihnili in se začeli bati, ali prav postavljajo vejice, ali se prav slovensko izražajo. Tako da ja, nekaj malega travmatičnih izkušenj s to odločitvijo imam. In za diplomo ste se vzeli za temo avtorja viteških romanov Miroslava Malovrha. Magistrirali ste iz slovenske trivialne pripovedne proze 19. stoletja in doktorirali slovenske kmečke povesti. Kako so bile sprejete te teme v znanstvenih krogih, glede na to, da smo Slovenci zelo bolj ponosni na tiste visoke literarne klasike? Tako. Ja, nisem se obremenjeval s stališčem, ki ga mogoče posamezni kolega ima do tega roba, do marginalnih tem, do trivialnih tem, do literature kot rekreativne dejavnosti. Pravzaprav bi se lahko reklo, da je poseganje po robovih, po literaturi kot kulturnem dejstvu, ne pa kot umetnostnem dejstvu, nekaj, kar je bilo po svoje za pričakovati. Nemci so to že počeli, v angleško govorečem svetu je bil to vrstni interes že prisoten, tako da kakšne hude kritike ali podpora nisem čutil. Sam imel pa sam nekaj zadrek za utemeljevanjem pred študenti, ne, ker v teh rečeh sem seveda predaval. In tisti pragmatično usmerjeni študentje, ki so šolo razumeli kot pripravljalnico za to, da gredo potem v razred, so imeli s tem določene zadrege. Kaj bo Miroslav Malovrh v razredu počel, tega tudi danes ne znam povedati. Ampak mislim, da je bilo to seveda potrebno početi, danes s tem nimam več težav. In verjamem, da se bodo te kulturne teme, ne, se pravi obrobni avtorji, da pomagajo študentom razumeti, zakaj sploh literaturo imamo, kaj v naši kulturi počne literatura. Končno ne moramo ustrajati samo pri treh, štirih velikih imenih, ki so zapisane v literarno-zgodovinskih priročnikih, ampak moramo zadeve vsake generacije zase, zadeve pregledati na novo, presoditi na novo in ja, to z veseljem počnemo. In kaj štejete za vrhunce vašega raziskovalnega dela? Ne vem, če bi lahko o kakšnih vrhuncih govorim. Permanentno veselje se dogaja z literaturo. Vsaka tema, ki se človek loti zares, mu zleze pod kožo, mu postane nujna za strokovno preživetje, mu je v veselje. In ja, vsaka nova tema je ene sorte strokovni vrhunec. Od kmečke povesti, preko zgodovinskega romana, no, v zadnjem času me
obsedajo novi načini komunikacije, strokovne komunikacije, recimo Wikipedija, tam sem kuhan in pečen in nove oblike pismenosti, v tem trenutku recimo tudi vprašanje jezika strokovnega. Tako da, ja, ni tem, ki bi bile nad vsemi ostalimi, ne? Mislim, da je vse, kar počnemo s strastjo, z veseljem, dobi status ustrezne, primerne in vredne teme. Uh-huh. Sami sebi pravite, da ste wikiholik. Ja, to se radi označujemo zasvojenci z novimi mediji oziroma prav z Wikipedijo. Jaz Wikipedijo razumem kot ene vrste metaforo nove strokovne komunikacije in to take metafore, ki obeta boljše življenje, večjo kvaliteto, ne samo strokovnega življenja, ampak nasploh povečene človekove kvalitete človekovega življenja. Z Wikipedijo se dogaja nekaj, kar bi pravzaprav niti ne pričakovali. Ne? To je eno spletišče, ki je dostopno, odprto za posege kogarkoli. Kdorkoli lahko vstopi v Wikipedijo, torej v spletno enciklopedijo, popravlja, vnaša stvari in če bi se tako obnašali vsaj dani življenje, da bi rekli, da je odprto za poseganje, recimo na domačem dvorišču, potem bi rekli, da se nam bodo škodo povzročili, bodo po mojem tacali in tako naprej. Nič takega se na Wikipediji ne dogaja, ker je dober obet za našo skupno prihodno kulturno usodo. Skratka, to je nekaj lepega, kar se mi je zgodilo v življenju, je to, da živimo v času, ko je Wikipedija postala mogoča. In s tem preko seminarjev, torej vaši študenti objavljajo besedila oziroma besedila svojih seminarjev. S tem je tudi za študente gradivo bolj na voljo. Znajo ceniti? Vse počnemo samo na Wikih. Ne, saj Wikipedija je samo eno izmed teh spletišč. Zraven so potem še Wikivir, kamor postavljamo klasiko. Vsa leposlovna besedila, skoraj bi lahko rekli, da večino klasike imamo zdaj že v tem formatu, torej kompletno infrastrukturo stroke imamo zdaj že na klik dosegljivo, potem na Wikiverziji se gremo razredov, šole, tam izmenjujemo informacije, postavljamo referate, potem priročnike dajemo na Wiki knjige, vse je v znamenju Wikijev. Ne? In študentje, ja, vse so pravzaprav generacije, naj še s tem živijo. Ne? Se, izmenjava informacij v obe smeri, ne, je v današnjem času pisana na kožo, s tem imamo kvečemo starejše generacije lahko težave, medtem ko pri mlajših seveda ne vidim nobenega odpora ali upora. Mm-hmm. Ravno ta odpor, sem želela o njem vprašati, kako na to gledajo tisti, ki so zagovorniki pristne strani, pristnih tiskanih besed? Ja, to je kultura gosega peresa, mislite, ne? Tako. Kultura gosega peresa je, no se že ime pove, da to kulturo ironiziram, ne? Sam seveda še vedno uporabljam svinčnik, ne? Tudi tiskano knjigo uporabljam, ampak ne, to ne pomeni zdaj, da moram pri tem ustrajati. Če obstajajo boljše komunikacijske možnosti, bolj efektivne možnosti za izmenjavo informacij, za širjenje obzorja, potem bomo posegli potem. Danes je to recimo Wikipedija, ne vem, kaj bo čez 2-3 leta, ne? Mogoče še lepše, še bolj fantastične zadeve in ja, komaj čakam, da posežemo po njih. Tisti, ki pač ne bodo imeli pogleda uprtega naprej, ja, bodo pač pozneje lovili vlak ali pa bo ta vlak odpeljal. Ne? Francka je tekla za vozom, ne? Jaz upam, da ta metafora ne bo tudi usodna za našo stroko. Tako. Če ostaneva pri raziskovalnem delu, lektor iz Clevelanda, Luka Zibelnik, je odkril oziroma so prišli do njega, da imajo dva še neodkrita rokopisa Prešerna in pred kratkim ste jih tudi predstavili na filozofski fakulteti. Kako je bilo, ko ste prvič slišali to informacijo? Ste bili skeptični? Ja, to se Luki Zibelniku se je zgodila na strašno redka reč, ne, da
pride v stik z neevidentiranimi, prej nepoznanim Prešernovim tekstom. Sej vemo, ne, za v literarni zgodovini, za nekatere rokopise, za nekatere tekste, za Prešernove podpise, posvetila, ki so bodi si v privatni lasti, bodi si nekje v tujini ali kakorkoli že skriti pred javnostjo, ampak tukaj je prišlo do odkritja popolnoma dveh novih variant Prešernovih tekstov in to je seveda tako redek dogodek, da normalno, da se literarnemu zgodovinarju najprej porodi dvom. Ne, kaj pa če je zadej kakšen goljuf, kakšen špekulant, kakšen falsifikator, kakšen plagiator. Ne. No, ampak takoj, ko je Luka poskrbel za digitalno kopijo najprej teh dokumentov iz Amerike, je zadeva postala jasna, ne, da tukaj ne gre za kakšno ponaredbo, ne, ampak da gre za original in je bilo treba te seveda ustrezno odreagirati. Jaz tega nisem pričakoval, ne, ampak da sem strašno vesel, da sem zraven pri predstavitvi teh besedil. Končno sem se s podobnimi zadevami ukvarjal ob 200-letnici Prešerna, ko je bilo treba predstaviti Prešernove rokopise, tiste, ko bi rekel, sumljive Prešernove rokopise, z lepim izrazom temu rečemo Prešernovo apokrifno poezijo, se pravi Kosmate verze, tako da sem približno vedel, ne, kakšna je problematika okrog teh rokopisov. No, zdaj, ko pa ta dva, te novi najdbi pregledujemo, odkod bi utegnila teksta prit, ki sta poniknila iz obstoječih arhivov, obstoječih zapuščin, ne, se pa stvari kažejo še bolj zanimivi luči, no, in to jeseni nam načrtujemo na tako krepko, pošteno, lepo odmevno objavo v Slavistični reviji na to temo. In predstavitev je bila kar v veliki predavalnici, čeprav to najprej ni bilo v načrtu. Najprej sem jaz mislil to predstaviti svojim študentom, ne, na predavanju za tujce, na seminarju slovenskega jezika in literature in kulture. Ta majčka je iz tega seminarja. Sem rekel, no, mogoče bi pa tujce, ki študirajo slovenščino, ki se poleti učijo slovenščino, zanimalo videti nekaj Prešernovega. In tako nekam naivno smo načrtovali eno mečkano predavalnico, da bo tistih par entuzijastov prišlo pogledati Prešernove rokopise. No, izkazalo se je, da je interes neverjeten. In takoj, ko sem naslov lito objavil novico, so začeli zvoniti telefoni in je bilo treba pripraviti pošteno prireditev. Tam predavalnica je bila polna, interes je bil ja, nepričakovano velik. Ja, pravzaprav ne bi smo reči nepričakovano, ne. Ker končno Slovencem je Prešern pač simbolna točka. Ne. Tam ob Prešernu se najdemo, skozi Prešerna smo to, kar smo. In moja napaka je bila, da sem gledal na Prešerna samo kot na literarno-zgodovinski objekt. V resnici Prešern pač nacionalna korifeja, nacionalni mit. In bi moral to pričakovati, da bo odziv buren in da bo interes presegel vsa pričakovanja. Najbrž, če bi šlo to za kakšnega malo vrha, ne bi bil tako odziv. Težko, čeprav bi, kar se tiče razumevanja lastne kulturne preteklosti, bi lahko rekel, da je malovr skoraj enako pomemben. Končno so malovrha v prelomu stoletja brale množice, ne, 18 tisoč naročnikov slovenskega naroda. To so številke, ki težko najdejo primerjavo še kje drugje, mogoče pri Mohorjevi družbi, ampak skratka, v določenem obdobju so bile danes popolnoma nepoznane osebnosti enako pomembne kot Prešern. Prešern pravzaprav v svojem času niti ni bil, ne vem kako, samo umevna prva pesniška avtoriteta. Ne, se ga je dolga leta je na prvem mestu bil kot nacionalni pesnik njegov konkurent, Jovan Vesel Koseski, ne, o katerem pa danes literarna zgodovina z nekaj izjemami ne zna povedati nič dobrega. Ne, pa ne gre za kakšno slabo ali pa neprimerno osebnost. Skratka, stvari se spreminjajo, ne, skozi čas in zdaj hvala Bogu, no, da imamo Prešerna, ki nas združuje tudi mimo vseh teh kulturno-zgodovinskih dilem, se pravi, vprašanj o tem, kdo je pomemben, pa kdo ni pomemben na kulturno-zgodovinski sceni. Torej, imate občutek, da Prešerna preveč na piedestal? Prešerna, da bom poenostavil, mogoče sem krivičen, ampak Prešerna preprosto večinoma narobe razumemo. Ne.
Peršena razumemo kot ljudskega človeka, kot enega izmed nas, kot nekoga, ki je postavljal nacijo. Peršen ni nič nacije postavljal. Nacijo je postavljal Koseski. Ne? Koseski je bil tisti, ki je patriotske verze pesno. Peršen je pa pisal o ljubezni in to je njegove sodobnike pravzaprav motilo. Peršen poj vendar nekaj za Slovence, ne samo o ljubezni. Peršen je bil labod, ne, Koseski je bil oro in tukaj pri med labodom pa orlom je bilo čisto jasno, da v 19. stoletju da so prednost dajali orlo, ne pa labodu. Tako da Peršena zlorabljamo pravzaprav za naše skupnostne kulturne potrebe. No, ampak tudi, če ga zlorabljamo, ne, se še zmeraj ostaja mimo tega priložnost, da osvežimo v spominu tudi njegovo čisto, kako bi rekel, artistično dimenzijo in ja, Peršena se da brati na več načinov. Tako. Če ostaneva še malo pri vašem delu na filozofski fakulteti, zvesti ste ji že od nekdaj, torej sva povedala od študija. Ja, plačuje me, ne? Pripravljena me je vzdrževati. Ves je kdaj mikalo oziroma so bile ponudbe od drugod? Ko smo bili v Ameriki dvakrat zapored, smo se z družino odločili iti tja s Fulbrightovo štipendijo. Tam se ljudje vedno čudijo, kdo hoče zapustiti Ameriko. Ne? A ni Amerika najboljši možni svet? In smo rekli, ne bomo šli kar lepo nazaj domov, ko smo bili eno leto v Nemčiji, pravzaprav se tudi podobne vprašanje pojavlja, ampak da bi pa zdaj človek stopil na drugačno pot, ja, potem doma ne bi smel ničesar imeti, pa ni šlo za kakšen patriotizem, ampak enostavno človek se doma dobro počuti. Mogoče tudi nekaj lenobe zraven, če se človek hoče uveljaviti v tujini, potem mora seveda marsikaj tvegati, začeti svojo zgodbo na novo in te pripravljenosti nikoli bilo. Ne? Hvala Bogu. Ste pa imeli to izkušnjo z delom v tujini. Torej Amerika, Nemčija. To je bila ena najlepših življenjskih izkušenj. Mislim, da se ne bi v stroki obnašal, kot se obnašam, če ne bi bilo te tujinske izkušnje in ji pripisujem velik pomen. In kaj ste takrat pridobili? Kako vas je spremenilo? Pogled od zunaj, ne? To, da stvari, ki se nam tukaj zdijo samoumevne, edino možne, da vedno obstaja še pogled od zunaj, vedno obstaja še drugačna razlaga, vedno obstaja še ena tretja, četrta, peta pot in to, ja, prve tri človekove življenjske možnosti, perspektive na iste zadeve. Recimo tudi Peršena sem se navadil razumeti drugače, ne, skozi razlage ameriškega kolega Henryja Cooperja, ne, sem pravzaprav dojel, v čem je vic Peršena. Ne. Veste, kako o Peršenu pišejo, zakaj je pomemben, zakaj ga, ne, je prva osebnost med Slovenci. Zato, ker je med Slovence pripeljal eminentne pesniške forme, od soneta, gazele in tako naprej. Kaj to pomeni, če prevedemo v današnji jezik? Ne? Da je uvoznik eminentnih kulturnih form. Ne? Nekakšen špediter kulturni. Ne? Torej, Peršen ni človek, ki bi bil pomemben zato, ker je iz korenin vleko besedje, vrednote, iz tega se je celo norčeval, ne? Ampak ker je propagiral zgledovanje pri tujem, prevzevanje iz tujega, adaptacijo tujega. No, na ta način razumevati Peršena je pri nas skoraj malo blasfemično, ampak v tem dejansko je Prešernova vloga, ne, Prešernova zasluga. Mislim, da Prešerna postavljamo na pedestal, pravzaprav iz nezavedne potrebe po tem, da se odpiramo svetu. Deklarativno tega nočemo, smo avtohtoni, samozadostni, imamo identiteto in tako naprej, ampak v resnici vemo, da potrebujemo impulze od zunaj, da tisto, kar Slovence vzdržuje na sceni, kar nas dela vitalne, je ravno sposobnost prilagajanja, prevzemanja od drugot. Ne? In Peršen je tisti, ki nam je dal to formulo. Ne? Ali se tega zavedamo, to hočemo priznati ali ne, to niti ni pomembno, ampak golo dejstvo, da smo Peršena vzeli za svojega, mislim, da je povezano prav s tem Prešernovim kulturnim profilom. In narodno zavest ste tudi v tujini doživeli, ne? Slovenstvo no, to je to splošna izkušnja, ko človek gre ven, ne? Najprej ugotovi šele kaj je, ne, v razmerju do tujega. V Ameriki se najprej niti nisem počutil toliko Slovenca kot Evropejca. Ne. V Ameriki človek ugotovi, kakšna je razlika med Ameriko in Evropo.
in potem šele pridejo ostale distinkcije. Lahko pa rečem, da je bivanje v tujini prvi pogoj za to, da začnemo ceniti, ne, tisto, kar smo, iz česar izhajamo, in to se vidi pravzaprav tudi pri rojakih, tudi pri drugi, tretji generaciji, ki na slovenstvo neprimerno več dajo, kot pa ljudje tukaj, ki jim je pripadnost naciji nekako samoumevna. V tujini je treba za to pripadnost nekaj žrtovati. Ne. In ljudje, ki se imajo v Ameriki za Slovence, in to so ljudje, ki slovensko ne govorijo več, ne, so veliko bolj Slovenci, kot pa Slovenci tukaj. Ne. Pripravljeni so za to žrtovati. Ne. Pri nas pa kvečem vprašamo, ne, kaj mi pa daš, da bom še naprej Slovenec. In je obet slovenske zavesti v takih, ko bi rekel, izpostavljenih pogojih v tujini toliko večji, ker je to slovenstvo raste iz človekove samozavestne odločitve. To hočem biti. Ne. Naj vpliva tudi nazaj na matično domovino. Mogoče takšni potomci prihajajo tudi na seminarje slovenskega jezika? Seveda, ja. Nekaj jih je, čeprav so izkušnje tudi take, da se včasih pojavi ljudje, ki tekoče se naučijo slovensko, so postanejo kompetentni ne samo jezikom, ampak tudi na raznih strokovnih področjih, da slovenščino nimajo nobenega stika, niti z porodo, nimajo nobenih kontaktov. No, ampak nekaj takih je, ki so rodovno povezani, tretja generacija, recimo Tim Pogačar je tak človek, ki je sicer rusist, bohemist, no, pa tudi slovenist, specialist za Tavčarja, ki ga seveda radi spremamo, kadar pride sem. In tudi po ostalih, torej tujih univerzah, je slovenščina kar dokaj priljubljen jezik, oziroma dosti lektorjev je v tujini slovenščine. Težko presojati, koliko je v primerjavi s kakšno ruščino ali drugimi velikimi jeziki, to seveda malenkost, ampak mi smo veseli, da vzdržujemo te 50 let. Mogoče kot majhen jezik, ne, za katerega se imamo. Vedno nam je nekako veselje in takoj, ko se na kakšni univerzi pojavi možnost študija slovenščine ali pa delane diplome iz slovenščine, jasno, to veselo proslavljamo in zagrabimo za to priložnost. Lepo je imeti izpostave, kulturne, jezikovne, literarne izpostave po svetu. Lepo zato, ker ni samo umevno. Ne? Slovenci smo samo zadostni, radi se zapiramo v svoj svet, no, kot ste prej omenili kmečko povest. V kmečki povesti je vsakršna ekspanzija slovenstva nekam drugam, pa ni treba, da gre v tujino, on in ona, ne? Ampak že če delata nov dom nekje druge, da, na krčevini, je to skoraj da praviloma obsojeno na propad. Slovenec ne sme iti ven, mora vedno samo paziti na to, da vzdržuje obstoječe kapacitete, da ohranja obstoječi dom, širitev navzven, kolonizacija, posebej pa še kakšna emigracija, pa absolutno ne prideta v poštev. Pri Nemcih pa popolnoma drugače. Ne? In ta vzorec, to sam zaprtost, ta obrambni refleks, to je treba počasi preseči. Zato je treba lektorate po tujini seveda nujno podpirati. Ko ste ravno omenili, ne, kaj je vse nekako tuje zveneče, ne, za Slovence, ste pa tudi raziskovali planinsko pripoved. Ja, enega izmed žanrov. Jaz se zred žanri ukvarjam, ne, ker to je ravno tisto, kar so ljudje brali, ne, ljudje berejo od kriminalk, humoristične literature, mladinske literature, kmečke povesti, no, tudi planinska povest je ena izmed njih. In če gledamo na literaturo tako žanrsko, tako kot pač bravci gledamo na to literaturo, ko pridejo v knjižnico, rečejo, dajte mi ne zdaj enega avtorja, ampak dajte mi nekaj iz tega žanra, nekaj iz ljubezenskega žanra, vampirske povesti in tako naprej, potem se da naletimo tudi na planinsko povest. Je tudi nacionalno zelo, zelo pomembna, v svojem času je pomenila prostor, ne, kjer se je slovenstvo preizkušalo v razmerju do konkurenčnega nemštva in italijanstva v alpskem prostoru, ne, kjer se te nacije, jezikovne skupine stikajo. In Alpe pravzaprav niso pomenile slovenstvo, ampak tujstvo, ne? Ja, obstaja nevarnost, da če se Slovenci identificiramo z alpstvom, ne, da se s tem izpostavljamo možnosti odpovedi lastnemu slovenstvu in seveda navezavi na slovansko genetsko ozadje. Ivan Pregal je to izrecno opozarjal z eno izjavo, mislim, da je bilo to v reviji Mladost. Alpstvo še ni slovenstvo, ne, je zapisal in s tem hotel povedati, da je
gojenje alpske kulture, kakorkoli jemljemo to kot nekaj samoumevnega za Slovenca, pomislite Avstenike, ne, in tako naprej, da je to kekca, ne, in naprej, ja, da je to preprosto nevarno, ne, ker je to alpski prostor, pač prostor, kjer dominira ta italijanščina, zlasti pa nemščina, in se s tem slovenstvo izpostavlja tem tujim vplivom. Ne. Slovenstvo je treba pač kombinirati tudi z mislijo in z zvestobo genetskemu in seveda jezikovnemu ozadju, to pa je na jugovzhodu, na ravninskih, na ravnicah. Ja. In slovenstvo na univerzi zelo perenča tema, oziroma slovenski jezik v znanstvenih besedilih, govorjenih in pisanih. So bile razne polemike, ali je zdaj slovenščina ogrožena ali ni. V zadnjem času je ta debata burna, dogajala se je v državnem svetu, jeseni se bo še v državnem zboru, kako se bo zakon, ki ga načrtujejo na koncu, v kakšni obliki se bo sprejel, ne vemo. Na vsak način je pa to ena izmed bolečih točk kulturnega opredeljevanja, ki vsake toliko časa doleti Slovence, recimo pred desetletji so se dogajale tako imenovana skupna jedra, ker je podobno logo, kot jo danes igra angleščina, opravljala tedanja srbo-hrvaščina, prej v 19. stoletju je bila seveda nemščina, tisti veliki dominantni jezik, ki je pomenil nevarnost za obstanek slovenščine. Ja, sam pravzaprav ne vem dobro, kakšno strategijo, kakšno taktiko obrat v teh rečeh. Prej sem opozoril na Prešerna, ne, ki je delal reklamo za odprtost vsemu tujemu drugačnemu. Če bi zdaj se spomnil na Prešerna, potem bi rekel, ja, odprimo se angleščini, ne, v znanstvenem svetu. Končno je Prešeren tudi sam uporabljal nemščino celo kot prvi jezik pri korespondenci, pri debatah s slovenskimi kolegi, ne, na strokovne teme seveda, in je slovenščino uporabljal zgolj v poeziji. Ne. Celo svoj najboljšimi prijatelji je komuniciral v nemščini, ker pa slovenščina na določenih področjih ni bila v rabi. Enostavno ni imel izkušnje s tem, ne, kako se to počne. Ampak po drugi strani je pa Prešerno mi današnjim časom toliko se slovenščino dogajalo, ne, da bi bilo škoda iti zdaj spet nazaj, korak nazaj v 19. stoletje, samo zato, da bi bili ekonomsko, znanstveno, svetovljanski, da bi bili videti konkurenčni. Ne, končno, ne gre samo za ekonomijo pri jeziku, ampak gre tudi za simbolno vrednost, za kvaliteto življenja. Ne. In če se slovenščini odpovemo v znanstvenem segmentu, kar radikalni zastopniki želijo, potem pomeni, da smo revnejši za določene vsebine, za določena spoznanja. Vsak jezik prinaša specifične kulturne rešitve. Ne. In če se jeziku na določenem področju, v določenem segmentu odpovemo, pomeni pač, da je pestrost našega kulturnega življenja manjša. Če pa ni pestrosti v življenju, pa ni kvalitete, ne, se kvalitete življenja meri ravno po številu življenjskih izbir, ki se nam na razpolago. Več, ko ima človek izbir, večja je kvaliteta njegovega življenja. Če je obsojen samo na en jezik, na eno kulturno opcijo, potem se temu pač reče skromno življenje. In kdo si takega skromnega življenja želi? Verjetno bo vzdrževati slovenščino v znanstveni rabi naporno, ampak v to bo treba investirati v prevajalnike avtomatske, skratka, jaz računam na to, da se bo jezikovna tehnologija toliko razvila, da to preprosto ne bo predstavljalo več hudih zadreg. Navaditi se bo pa treba, da bodo slovenski znanstveniki dejavni vsaj v dveh jezikih paralelno. Ne. Ali v angleščini najprej, pa potem v slovenščini za domačo rabo, ali najprej v slovenščini, pa potem v angleščini, ni važno. Slovenisti bomo najprej še naprej verjetno svoje stvari počeli večinoma v slovenščini, ampak nikakor nam ne sme biti vse eno za to,
ali ostanemo zaprti v lastni recepcijski krog, ampak se moramo potruditi za promocijo svojih spoznanj, svoje vednosti, svoje kulture, svoje literature tudi navzven, ne, in to lahko počnemo seveda samo v tujih jezikih. Torej, eno in drugo. Ne. Vprašanje, mislim, da se zastavlja večinoma na robe, ne, kot da bi šlo za izbiro ali ali. Ne. Ni izbira ali ali. Stremeti moramo k tem, da bodo naše možnosti, tudi izrazne možnosti, čim bolj številne in da bomo med njimi prosto, svobodno, brez kakršnih koli zadreg preklapljali. Na oddelku za slovenistiko ste se srečevali že tekom študija z raznimi profesori, znanstveniki, potem tudi tekom vaših let v tujini in tako naprej. Kateri znanstveniki so pa na vas največji vtis naredili? Kateri profesori morda? Sam nimam rad avtoritet. Ne. Sem nekako anarhično, nazorsko orientiran. Zdaj, ne se zdaj tega povezavati s kakšnimi agresivnostjo, terorizmom ali pa z nihilizmom ali čim podobnim, ampak hierarhija je nekaj, kar mi ne ustreza, zato to tudi moja ljubezen do Wikipedije, ki je nehierarhična in v ta koncept spada tudi odpor do avtoritet, ne, torej do korifej. Zato vam ne bi znal na to vprašanje odgovoriti. Vsak posameznik, ki ga človek v stroki citira, bere, ki ga uporabi, prej sem omenil Cooperja, ne, pač eden, ki mi je pomagal pri določenem spoznanju, ampak teh je bilo veliko. Ne. Recimo Matjaž Kmecelj mi je veliko dal. Franc Zadravec, ki je pred dnevi umrl, je bil tako rekoč moj doktorski oče. Ga cenim zato, ker mi je pustil dihati, ne, ker mi ni nikoli naročal, kaj moram narediti, ampak mi je puščal svobode. Redka, dragocena človeška lastnost. Dušan Pirjevec je bil karizmatičen predavatelj, ki je z načinom razmišljanja, ali se z njim strinjal ali ne, to je drugo vprašanje, ampak z načinom razmišljanja odpiral obzorja, potem pravzaprav niti ni treba, da človeka poznaš predavatelja, se lahko samo njegovo knjigo bereš, ne, pa ti že veliko da, tako da teh je veliko, ne, in mislim, da je ravno njihovo število, torej, da je ta diapazon referenc, ta diapazon osebnosti, s katerimi si pomagamo naprej v stroki, da je to pomembno. Ne posamezna avtoriteta, posamezna močna osebnost, ne, ki bi imela status velikega učitelja, ne, tega nočem. Ne, ampak številne osebnosti, ki kot mravljice prispevajo k naši skupni kulturni zgradbi. Kako bi pa bi opisali oddelek za slovenistiko? Ste strogo ločeni na literate oziroma literarne zgodovinarje in jezikoslovce ali se lepo povezujete? Ne, nobenega zidu nismo zgradili na sredini hodnika na oddelku. Se kar lepo razumemo, dobro so obdobja z več konflikti, obdobje z manj konflikti, kje pa niso, ampak na koncu, ko gre za našo kožo, ne, potegnemo skupaj. Ne. Saj smo imeli nekaj takih dilem v preteklosti, kako se reorganizirati, kako se mogoče preoblikovati, ampak mislim, da je naša moč v tem, da jezik pa literaturo družimo. Ne samo pri svojem konkretnem strokovnem delu, ampak tudi v institucionalni povezanosti. To, kar slovenistično literarno zgodovino loči od drugih literarnih zgodovin, recimo romanistov, germanistov, komparativistov in tako naprej, ravno povezovanje teh dveh segmentov. Ne, večja pozornost na jezikovno dimenzijo literarno-zgodovinskega dela in nekaj podobnega velja, mislim, da tudi za jezikoslovje. To je tisto, kar daje barvo našemu početju in ja, lahko predvidevam, da bo ta simbioza, ne, to medsebojno prenašanje, da bo to trajalo še naprej. Bili ste tudi predstojnik oddelka za slovanske jezike še takrat in književnost. Potem moram prebrati, ker je kar veliko tega. Med 1995 in 2001 ste bili urednik fakultetnih učbenikov. Potem predsednik Slavističnega društva Slovenije ste še?
Testve, ne, ne, to prenašamo še... funkcije tako, moram reči, verjetno tudi deloma po moje zaslugi, da se na njih, da na njih rotiramo. Ne. Več kot dve leti je nehigienično, če človek sedi na, na kakšni funkciji in smo nekako oblikovali kulturo rednih zamenjav, da se človek preveč ne, ne identificira s kakšno formalno funkcijo in seveda, da da priložnost tudi kolegom, da se preizkušijo v organizaciji, tako da so vse te funkcije preprosto človek pride na vrsto, opravi svoj posel, se dve leti vzame za tako ali drugačno organizacijsko strokovno delo, potem pa se posveti spet svojemu strokovnemu, strokovnemu delu. Med drugim ste bili tudi v komisiji za nagrado Kresnik. Tudi kakšne tam, so te izkušnje? Dva mandata, štiri. Ja, čisto zanimivo. Človeka nekoliko prisili, da redno prebira literaturo, kar tekoče, tekoče romanopisje, česar seveda normalno ni mogoče početi, ker je tega absolutno preveč. Ne. In izkušnja je dobra. Ne. So je nekaj člankov nastalo iz tega, nekaj poskusov, kako zadeve formalizirati, kako napraviti podeljevanje nagrad bolj pravično, bolj objektivno. In sem vesel, ne, da sem to funkcijo sprejel, čeprav sem na začetku in tudi pred leti, ko sem bil prvič povabljen, pa sem potem rekel, ne, tole, tole se pa ne bom spuščal, preveč je to povezano z zadevami, ki niso strokovne narave, torej gre za, za interesne kroge. Ne? In, no, pa, pa ni bila napačna odločitev. Mislim, da pomaga pri refleksiji tega, kako literatura deluje, kako tudi literarna zgodovina deluje pri izbiranju tekstov in avtorjev, ki bodo prišli v zgodovinski spomin, ki bodo obtičali v zgodovinskem spominu, ki se bodo zapisali v literarno zgodovino. To je precej pomagalo pri, pri tej refleksiji. Najbolj je pa težko biti tisti steber, ki mora zagovarjati, zakaj tako je. Tudi nisem tistim... nikoli hotel te vloge opravljati, čeprav bi so nekateri predsedniki svoje predsedništvo na ta način razumeli. Vzpostavili smo način ocenjevanja, ovrednotenja novitet, tako da je vsak to svoje ovrednotenje opravil sam zase. Potem smo pa te svoje stavnice ne, dali skupaj in pokazalo se je, kakšen je aritmetičen presekne naših, naših razmišljanj, tako da tukaj smo bili enakopravni. Ne? In lahko dokaz povem, ne, da moji kandidati, tisti, ki sem jih sam imel na prvem mestu, da preprosto niti niso v medpeterico prišli. Tako smo se šli demokracije pri, pri Kresniku. Ko pa je enkrat nagrada že podeljena, pa gotovo pride do tega, da nekdo ni zadovoljen, ne? Oziroma, no, vsi tisti, ki niso dobili, najbrž niso zadovoljni, ampak tako je pač življenje, ne? In ne gre presojati vseh, ki so na drugem, tretjem, četrtem mestu kot nekaj, kar ni pomembno. Včasih so bile odločitve, ko bi rekel, za, za, za komaj kakšen glas ali dva. Ne, je šlo za prvo ali drugo mesto in tam človek nikoli ne more biti 100%, da je odločitev absolutno pravilna, edina možna. Ne. Letos bi bilo tako, v enem malo drugačni konkurenci, v malo drugačnem kontekstu bi bila pa seveda odločitev lahko drugačna. Se tudi treba gledati pač relativno glede na čas in glede na sestavo komisije, glede na, na konkurenco, ki je v določenem letu. Ne. Študentje, kako je z njimi? Zdaj študirajo po bolonskem Študentov sistemu? Študentov nimamo veliko, študentk je več. Študentk, ne. Tako. To je bilo že pred leti, tako? Enako. Ja. In kako je študij po bolonskem sistemu? So zato uspešnejše? Bolj razgledane? Na meni Bolonje je bil ravno ta, da bi skrajšal preveliko dolžino študija, da bi se to v bolj kompaktni obliki zgodilo. Ampak kaj, ko pa nismo upoštevali tistih bolonskih principov, ki naj bi k temu pripeljali. Recimo, en izmed principov je bil ukinitev absolventskega staža, ki bi pomagal pri skrajšanju študija. No, pa, pa se je nenadoma ta absolventski staž pojavil vmes in seveda izničil plemenita prizadevanja bolonskega študija. In na podoben način se je dogajalo tudi z vsemi ostalimi bolonskimi principi, od izbirnosti do, do interdisciplinarnosti, izmenjave v tujini in tako naprej.
Ja, to, kar se razume kot Bolonija in na kar pljuvamo, kadar smo le malo slabo razpoloženi, ne, to pravzaprav ni nobena Bolonija. To je tisto, kar smo mi iz Bolonije napravili, v kar se nam je Bolonija sfižila. Ne. Oddelek za slovenistiko pa ni vedno samo poglobljen v znanstvene raziskave, v študij, ampak se druži tudi izven predavalnic. Od Litije do Čateža? Ja, nekaj družabnih priložnosti ne? imamo, ki upam, no, da nas bodo povezovali še naprej. Litija Čatež popotovanje je vsako letno, je pogosto množično, ne, in je ene vrste iniciacije za prve letnike, prostor druženja, prostor spoznavanja, prostor identifikacije. Malo manj, precej manj odmevne so recimo Kekčeve poti, ki so tudi vsako leto in ne vem, ali je preveč napora potrebno, ali se kakšen glas širi okrog, kako se morajo ubogi študenti matrati, ne, da dosežejo kakšen vrh in se na ta način kvalificirajo kot slavisti uredni tradicije. No, ampak to so prijetni dogodki, ki imajo povezovalno vlogo in ki delajo naš tudi simpatičen. Ja. Jaz sem rad na tem oddelku in jaz upam, da tudi tisti, ki se teh dogodkov udeležujejo, da jih bo osmišljalo to druženje tudi potem, ko bodo starejši in se bodo samo še spominjali na lepe študentske čase. In od Litije do Čateža greste s knjigo? Knjigo vzamemo včasih celo več sabo. In kako to poteka? Dela. Ja, na začetku smo še resni, potem pa zmeraj manj. Zjutraj imamo nekaj šole, nekaj predavanja, bi bilo hudo reči, ampak kulturno-zgodovinske, literarno-zgodovinskega pojasnevanja ob spomenikih, ob kakšnih ploščah spominskih in tako naprej. Potem pa, ko pride, ko se dvignemo nad megle, ne, in ko pride zdravo in še kakšna pijača, ne, potem pa postajamo manj resni, ne, in damo prednost potem tistemu, čemur je 11. november v slovenski zgodovini kulturni tradiciji namenjen. Če se prav spomnim, ste nekoč šli po bližnici, ki ni bila tako blizu. Bližnice se ponavadi skažejo kot daljšnice. Zdaj nekaj let, kadar je množična udeležba, si ne upamo privoščiti več kakšnega eksperimentiranja, ampak so kakšne variante so bile tudi ekstatične, ja? manj običajne. Je pa ta pot, ima dve varianti. Ne? To veste, da ste, ena je ta, ko bi rekel, Levstikova, ta prava, potem pa je še ena druga, ki je tudi čisto zanimiva, ne? In enkrat izberemo, enkrat drugo, glede na vreme, glede na razpoloženje. Kam vas je pa nazadnje Kekec zanesel? S Kekcem smo bili pa nazadnje na oni strani meje iz Rezije, iz Stolbice, smo šli na eno strašno lepo točko na bivak Igor Kraso in potem po vprek čez pobočja strma zahodna pobočja gore z imenom Žrt, ne, na Kaninske pode in potem na Nevejsko sedlo ali na Žlebeh, se reče po slovensko, tej lokaciji. Lepo smo se imeli. In poleg tega, da ste ljubitelj hribov in gora, tudi radi sedete na kolo in malo prej sva se pogovarjala, kako poznate vse te kolesarske poti pri nas? Ja, tako da pogledam na zemljevid, ki sem že vse bil, ker sproti pozabljam imena, ker je teh veliko, ampak ja, kolesarin je ena lepa rekreacijska dejavnost. Človek ima priložnost poslikati tudi kulturne spomenike, nenadoma pelješ mem hiše, kjer piše, da si rodil literat, ki si ga raziskoval, ne, in rečeš, o, a tukaj je, ne, in potem taka prijetna izkušnja potem pomaga, da vem, kako zainteresirati študente za literarno-zgodovinsko delo. Pred leti sem imel na seznamu diplomskih nalog mene čudne, obskurne, obrobne avtore, ker tisti še niso raziskani, zakaj si bil vsi samo s Cankarjem ukvarjali od jutra do večera in ves čas in ponovno. In se noben za te teme ni ogrel. Ne? Potem sem pa šel v enciklopedijo pogledati, kje so rojstni kraji teh ljudi in zapišem oklepa rojstne krajne. Nadoma je bilo cel kup interesentov. Oh, to je pa iz našega kraja, tega pa hočem jaz obdelati. In je tako nastalo nekaj lepih diplomskih nalog, ki pokrivajo bele lise v naši literarni zgodovini.
Tako, kdaj ste bili pa nazadnje s kolesom tu v Zasavju? To bomo pozeti na pamet, težko za letnice, sem slab in ne bom se natančno spomnil nekaj let nazaj tega. No, ampak se sem bil večkrat in se potem te ture zamešajo. Zgodi se celo, da na kakšni poti, da se mi kakšna lokacija, kjer imava ženo malco, nenadoma zdi zaznana, kakšna lušna cirkica, kakšna lušna klopca. In si rečem, no, doma bom pa pogledal, kje je to, zakaj se mi to zdi znano. In ja, pred dvema letoma sem bila na istem mestu, ampak z drugega konca in seveda tako v spominu bledijo celo najlepše lokacije. Ampak iz drugega zornega kota ja, spet malo je lahko, doživetje. Da je vreme drugačno, lahko so vmes asfaltirali cesto, ne? Lahko, da se je kakšen prijazen domačin pojavil ne? In je pokrajina živel v popolnoma drugačni luči. Ne? Življenje ni dolgočasno. August bo delaven, boste kaj lahko počili? Še kar je delaven. Zaenkrat, če ni bilo časa izpreč, ne? Res, da so vmes tudi pridelki, ki jih je treba pobrati od krompirja, maline, robide, josta, kosmulja, cel kup zadev se na deželi da pridelati in to seveda z veseljem počnem, tudi drvarim pomalem, ne, pospravljam škodo za požledom in vse to nekoliko pestri strokovni vsak dan. Ja, sej ne znamo drugega. Prej nisa povedala, iz Gorenjske prihajate, ne? Torej, se sliši. Tako, ja, res je. ampak ste pravzaprav po vsej Sloveniji kar domači, ne? Se kaj spoznate? Ja, poskušam sistematično z biciklom, ne, pokriti čim več lis, ne, oziroma pokrajin, ki jih ne poznam, ne. Človek se čudi, ne, na zemljevidu zgleda vse nekam mečkano, ko pa prideš na teren, ne, potem se pa nenadoma odpirajo možnosti in še takrat se pokaže tisto, kar ponavadi na pamet rečemo, kako lepem koncu zemlje živimo. Ne. Tako, kakšni so pa izzivi v jeseni? Kaj vas čaka? Ja, najprej moram ta članek o Prešernovih rokopisih spraviti skupaj. Potem imajo v Vodicah ene proslave za obletnico Jakoba Lešovca, spet ene take obskurne danes, saj literarne osebnosti, ki pa bila v svoje čase zelo pomembna, prvi slovenski feljtonist in še prvi pisec slovenski kriminalki in tako naprej. No, potem pa seveda sprotno delo ne bo zmanjkalo, ne se bati. Torej, še veliko tem bi lahko odprla, žal naj jo je čas dohitev. Jaz vam na tem mestu lepo zahvaljujem, da ste prišli v oddajo, v naš studio in vam želim veliko uspeha še naprej. Ja, ne, hvala za povabilo. Ne, sem vesel, da sem vam lahko odgovarjal na vprašanja. Hvala vam. Drage gledalke in drage gledalci, imejte lep večer še naprej. Nasvidenje. Eti je vodilni svetovni proizvajalec rešitev za stanovanske, poslovne in industrijske električne inštalacije, distributor električne energije za nizko in srednjo napetost ter močnostno elektroniko in polprevodnike. Poleg tega proizvaja tudi izdelke tehnične keramike, orodja in naprave ter izdelke iz plastike in tehnične gume. Sedež podjetja Eti je lociran v centralnem delu Slovenije, v Izlakah. Ker živimo v stičišču različnih kultur, lahko razumemo pričakovanja ter prepoznamo želje strank iz različnih držav. Smo zanesljiv mednarodni poslovni partner. Pomemben del naše strategije je internacionalizacija, kar smo dosegli z ustanovitvijo naših hčerinskih podjetij. Prisotni smo v Bosni in Hercegovini, Srbiji, na Slovaškem, Nemčiji, Ukrajini, Litvi in Rusiji. Naše proizvode uspešno tržimo v več kot 60 državah po celem svetu. Naša več kot 50-letna tradicija v kombinaciji z dolgoletnimi izkušnjami in našim lastnim znanjem nam prinaša stabilnost in nam omogoča varno poslovanje v prihodnosti.